Torej gre za razstavo o delu in stvarjanju našega znanega arhitekta gospoda Jožeta Plečnika, in sicer za njegovo obdobje, ko je živel in ustvarjal v Pragi in tudi kasneje v Ljubljani. Definitivno gre za arhitekta, ki je evropskega pomena, seveda pa hkrati z njegovim velikim delom kot arhitekta ga moramo oceniti tudi kot neke vrste ambasadorja in povezovalca med obema državama, se pravi takrat sicer znotraj ene enotne države, pa vendar kasneje. In tudi danes je pravzaprav njegova vloga zelo pomembna, glih v tem smislu, da je pravzaprav neke vrste povezovalec med obema državama. Mislim pa, da je potrebno to njegovo dediščino graditi tudi naprej in jo nadgrajevati z novimi vezami, kontakti in pa seveda z novim sodelovanjem med državama. Vsekakor mi imamo povezave z državo ne samo preko gospodarstva, ampak tudi preko oseb, ki so se v tedanje Avstro-Ogrski priselile sem in pravzaprav tukaj ustvarjali svoje družine in pravzaprav njihovi potomci živijo tudi tukaj, tako da sledi sodelovanje s Češko republiko imamo, seveda pa je priložnosti za to sodelovanje še mnogo.